Spoštovane državne svetnice in državni svetniki, spoštovani vabljeni. Pričenjam 6. izredno sejo Državnega sveta Republike Slovenije, ki sem jo sklical na podlagi 53. člena Zakona o državnem svetu in na podlagi 32. člena Poslovnika Državnega sveta Republike Slovenije. Opravičili so se državni svetnik Igor Antauer, Milan Lukić, Janko Požežnik, Uroš Brežan, dr. Milan Medved in pa Boris Popovič. Na sejo so bili vabljeni dr. Uroš Čufer, minister za finance. O sklicu izredne seje sem obvestil predsednika Državnega zbora Republike Slovenije gospoda Janka Vebra in predsednico vlade Republike Slovenije gospo magistro Alenko Bratušek. Sklicem 3.12.2013 ste prejeli naslednji dnevni red. Prvič, predlog odložilnega veta na zakon o dopolnitvi zakona o javnih financah. V skladu z drugim odstavkom 75. člena Poslovnika Državnega sveta, ki določa, da se predlog odložilnega veta uvrsti na dnevni red brez razprave in glasovanja, ugotavljam, da je dnevni red naslednji. Predlog odložilnega veta na zakon o dopolnitvi zakona o javnih financah. Torej, prehajamo na prvo točko dnevnega reda. Najprej lepo pozdravljam vse vabljene, ki so prišli iz Ministrstva za finance, ministra dr. Uroša Čuferja, magistro Matejo Vraničar, državno sekretarko, Marijo Arnuš, podsekretarko in pa Aleša Butala. Lep pozdrav. Državni zbor je zakon sprejel na 48. izredni seji 29.11.2013 in ste ga prejeli isti dan po elektronski pošti. Predlog odložilnega veta, ki ga je predlagala skupina državnih svetnikov, prvopodpisani Bojan Kekec, ste prejeli po elektronski pošti s sklicem 3.12.2013. Predlog odložilnega veta je obravnavala Komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance. Poročilo komisije ste prejeli po elektronski pošti 5.12.2013 in na klop. Prav tako ste po elektronski pošti 5.12.2013 in na klop prejeli predlog zahteve Državnega sveta, da Državni zbor pred razglasitvijo zakona o njem ponovno odloča. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu zahteve vložite v pisni obliki. Predlagam, da pričenjamo z obravnavo predloga odložilnega veta z zahtevo, da Državni zbor pred razglasitvijo zakona o njem ponovno odloča. Ali želi predstavnik predlagatelja predloga odložilnega veta podati obrazložitev? Izvolite, besedo ima državni svetnik Bojan Kekec. Spoštovani predsednik, spoštovane kolegice, kolegi, spoštovani minister za ekipo, lepo pozdravljeni. Torej, če ne bi bilo današnje izredne seje oziroma današnjega veta na zakon, Državni svet sploh ne bi imel možnosti odločati ali kakorkoli vplivati na tako pomemben zakon in na tako velike zneske dokapitalizacije, katerih sicer še ne vemo, vendar vsi vemo, da bodo veliki. Se pravi, da ne bi niti imel priložnosti se okoli tega opredeliti in tudi kakšno svoje stališče povedati. Zdaj vsi vemo, da petek 13. decembra nas čaka pač ena ključna informacija, v kakšnem stanju so slovenske banke. Špekulacije, ki se pojavljajo, so različne, zato jih tukaj tudi težko komentiramo. Še nekatere stvari so se dogajale tudi v tem obdobju, tudi odstop protikorupcijske komisije bi lahko povezovali z nemočjo vpliva ali kakršnega koli reševanja te velike bančne luknje, ki je nastala v preteklih letih. Zakon, ki je pred nami, je sorazmerno kratek, praktično je dodan samo 81b člen, ki govori o pridobitvah kapitalskih naložb države zaradi ohranitve stabilnega finančnega sistema. Zdaj, sama vsebina je v prvi alineji najbolj pomembna in ta se mi zdi tudi najbolj sporna. Pravi tako, da
za zagotovitev stabilnosti finančnega sistema država lahko z denarnim uplačilom ali stvarnim vložkom pridobi kapitalske naložbe v bankah in hranilnicah, kot so opredeljene v zakonu, ki ureja bančništvo in ki imajo sedež v Republiki Sloveniji. Potem so, kot ste prebrali, še ostale tri alineje. Pa vendar, če bi namesto tega prvega člena pisala zadeva v tem smislu, da bi vlada pripravila celovit načrt vseh pridobitev kapitalskih naložb v bankah in predvidenih poroštev za banke, ki so v delni ali celotni lasti Republike Slovenije in ta načrt predočila državnemu zboru, ki bi ga verjetno po moji oceni z veliko večino tudi sprejel, bi bila zadeva popolnoma drugačna. Tudi način sprejemanja na dopisni seji tako pomembnega zakona se mi zdi sporen in pa seveda tudi omejitev možnosti razprave v parlamentu, se vemo, da je celotna procedura bila zaključena v dveh dneh. Zdaj, kot sem že povedal, državni svet nima velikega vpliva, pa vendar sem prepričan, da v tem datumu, danes smo 5. stresni testi bodo objavljeni čez dober teden, je vlada ukalkulirala tudi morebiten veto. In jaz bom danes iz te dvorane šel, bi rekel, nekako ponosno, da sem opozoril na to. Ne glede na to, seveda, ko se kolegi svetnice in svetniki odločite, imamo mi določene odgovornosti do okolij, iz katerih prihajamo. Vsi vemo, da je dokapitalizacija slovenskih bank nujna, pa vendar je veliko boljših načinov, predvsem pa tudi tak, ki ga je nakazala vlada, bi se lahko z širšim političnim konsenzom nekako zaključil. Pred dobrim tednom smo v tej dvorani sprejeli veto na zakon o izvajanju proračunov 2014 in 2015. Zdaj, že takrat je bilo navedeno tudi to, da je v proračunu za 2013, mislim, da je predvidena 1,2 milijarde evrov za sanacijo bančnega sistema, no potem so prišle še informacije, da se lahko 200 milijonov evrov prerasporedi iz gospodarstva, kar se mi zdi tudi dokaj visok znesek. In zelo verjetno je, bi rekel, v fazi te priprave ali pa obravnave proračuna neka informacija le prikapljala, kakšna bančna luknja se nam obeta in razlog seveda tega je verjetno tudi ta zakon. Pa vendar mislim, da bi bilo tudi še v letošnjem letu dovolj časa, da bi se zadeva opravila bolj transparentno. 4,7 milijarde evrov, kot se predvideva za sanacijo našega bančnega sistema, je ogromen znesek. To je polovica proračuna Republike Slovenije. Sami pa vemo, veliko vas je županov, prihajate iz občin, po kakšnih procedurah se sprejemajo vaši proračuni, ki so stokrat ali pa ne vem koliko, če manjši, da se, bi rekel, zadeva dvakrat obravnava, da se upošteva, ukolikor se da, vse pripombe in pa tudi nekako je bila nakazana boljša rešitev po moji oceni preko slabe banke, kjer bi se evidentno in transparentno videli vse številke, ki jih je potrebno sanirati. Poleg tega pa tudi, če bi šlo preko te družbe za upravljanje naložb, imamo varianto oziroma bi bila varianta tudi tujih strokovnjakov, s katerim bi nekako tudi povečali naš ugled in pa kredibilnost. Zdaj, sprejeti tak zakon na takšen način, po zelo hitrem postopku in pa z bianko menico, ki jo ima sedaj vlada, to na nek način seje med ljudi veliko nezaupanja. Jaz sem prepričan, da je tudi veliko od vas svetnic in svetnikov dobilo kar nekaj telefonskih klicov iz svojih okolij, ki jih to skrbi. Vemo, kaj se je dogajalo včeraj, ko je zaradi raznih dezinformacij in nezaupanja prišlo do tega, da so ljudje množično začeli dvigovati denar iz bank, kar je lahko za Slovenijo pogubno in to se ne sme dogajati, ker ljudje bi morali oziroma morali imeti zaupanje v svojo državo. Vemo tudi, kaj bi tako nezaupanje še naprej lahko povzročilo in mislim, da naš skupen cilj je, da se banke sanirajo učinkovito in predvsem transparentno. Sveda pa tudi ta luknja, ki je nastala, na nek način ne sme ostati brez odgovornosti. Spomnite se pred
mislim, da dobrim mesecem, ko je kolega svetnik Jan Vid Golob opozoril na izjavo znanega slovenskega ekonomista, ki je govoril o 10 milijardah, kakšen odgovor državnega tožilstva smo dobili. Se pravi, da ni možno praktično ugotoviti ničesar. Pa vendar, lejte, vsaka kreditna pogodba ima dva podpisa in težko bi nas kdorkoli prepričal, da se ne da poiskati odgovornosti za vse te slabe izplačene kredite oziroma že vnaprej dane kredite brez kakršnihkoli, bi rekel, težjih garancij, ki bi lahko zadeve na nek način upravičevala. To bi bil mogoče nek povzetek mojega razmišljanja, zakaj menim, da ta način in pa ta zakon ni dober, da smo pred časom, ko moramo res tudi nekako vsi skupaj pokazati več politične enotnosti in tudi opozicija je pripravila, mislim, da dober amandma in bi ga tudi sprejela in s takim širokim konsenzom bi bili po mojem na veliko boljši poti, kot smo sedaj, ko praktično vladi dajemo čisto vsa pooblastila, da bi rekel, po svoji presoji sanira slovenske banke in niti preden sploh kakorkoli vemo, kakšne so situacije v posameznih bankah. Tako da, seveda, jaz kot pripravljavec in prvo podpisani tega veta pozivam pač državni svet, da ta veto podpre. Hvala lepa državnemu svetniku gospodu Bojanu Kekcu. Sedaj pa, ali želi predstavnik predlagatelja zakona besedo? Izvolite. Besedo ima dr. Uroš Čufer, minister za finance. Izvolite. Gospod predsednik, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, lep pozdrav. V začetku decembra bodo znane ocene neodvisnega pregleda kakovosti sredstev bank ter obremenitveni testi za reprezentativni del finančnega sistema. To predstavlja pomemben element v procesu krepitve in prestrukturiranja finančnega sektorja in je tudi predpogoj za izvedbo ukrepov po zakonu za krepitev stabilnosti bank. Ne glede na to, da rezultati še niso znani, pa je potrebno že zdaj pripraviti vse ustrezne pravne podlage, ki bojo omogočile takojšnjo izvedbo ukrepov potem, ko bojo ocene bank znane in če bojo pravzaprav take potrebe tudi postajale. Se pravi, v primeru, da se bo ugotovila potreba po dodatnem kapitalu bank, bo morala država nemudoma ukrepati tako, da bo zagotovila kapitalsko ustreznost. Nujno je, da se takoj po objavi rezultatov javnosti in potencijalnim investitorjem poda zelo transparentna informacija o kapitalskih potrebah bank, sočasno pa tudi informacijo o ukrepih iz pristojnosti vlade. Iz navedenega je potrebno imeti na razpolago ustrezne pravne podlage, ki bodo omogočale takojšnjo dokapitalizacijo, saj je to eden izmed ključnih ukrepov za nadaljnega prestrukturiranja finančnega sektorja po zakonu za krepitev stabilnosti bank. Vsako odlašanje bi pomenilo nesigurnost na bančnih trgih s pomembnimi finančnimi posledicami. Poudariti je potrebno tudi, da predlagana dopolnitev zakona o javnih financah ne pomeni dodatnega zadolževanja države in da obseg zadolževanja države ostaja v okviri, kot jih določata 39. člen zakona o izvrševanju proračuna ter 81. člen zakona o javnih financah. Sklep o dokapitalizaciji posamezne finančne inštitucije bo sprejela vlada na predlog ministra pristojnega za finance in na podlagi pobude Banke Slovenije. Sklep bo mogoče sprejeti le kot sestavni del ukrepov, takšni bodo uvedeni kot bodo uvedeni v povezavi s to finančno inštitucijo po zakonu, ki ureja ukrepe za stabilnost bank. Zato se bo tudi sam sklep sprejemal po postopku, kot ga določa zakon za krepitev stabilnosti bank. To pomeni, da pobudo za ukrepanje podata najprej Banka Slovenije, potem še medresorska delovna skupina in šele na to pravzaprav tudi sprejme vlada. In to pomeni tudi, da bodo za finančne inštitucije, ki bodo prejemnice moči, veljale omejitve, kot so povedane po ZUKSB, na enak način, kot bi veljale vse ostale omejitve. V povezavi se predlogov, da bi se ukrepi izvedli način, da bi vlada pripravila načrt dokapitalizacije, ki bi ga predhodno potrdil državni zbor, zato pa bi vlada skladno s tem načrtom sprejela sklepe o posameznih dokapitalizacijah, je potrebno pojasniti, da bi takšno ravnanje predstavilo veliko časovno oviro,
in predstavljalo veliko negotovost. Hkrati pa se zastavlja tudi vprašanje o tem, ali je državni zbor res pristojen za sprejemanje tovrstnih operativnih načrtov. Pri določitvi o tem, ali je odložilni veto na zakon o dopolnitvi zakona o javnih financah primeren inštrument, je potrebno upoštevati tudi odločbo Ustavnega sodišča Republike Slovenije na zakon o ukrepih Republike Slovenije za krepitev stabilnosti bank. Ustavno sodišče je pobudo za referendum na ta zakon 3.12.2012 zavrnilo in v navedeni odločbi se med drugim navaja, da je v srčju ekonomske politike, s katero se ustvarjajo pogoji za izvrševanje svobodne gospodarske pobude, tudi zagotovitev učinkovitega delovanja bančnega sistema. Glede na nujnost sanacije bančnega sistema in glede na vse navedene posledice, ki bi lahko nastali, če se ukrepi ne bi pravočasno bili izvedeni, predlagam, da zahteve, da mora Državni zbor Republike Slovenije o zakonu o dopolnitvi zakona o javnih financah ponovno odločiti, ne podprete. Najlepša hvala. Hvala lepa ministru za finance, dr. Urošu Čuferju. Sedaj pa, ali želi besedo predsednica Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in finance? Izvolite, besedo ima državna svetnica magistra Marija Lah. Predsednik, hvala lepa za besedo. Spoštovane kolegice poslanke, spoštovani poslanci, minister Čufer, pardon, sem rekla poslanci, svetniki, se upravičujem. Minister Čufer z ekipo, je pa dobro, pri tej moji zmoti, da sem vas spravila v dobro voljo, pa nekak na smehe na vaše obraze pričarala, kar pa tudi ni slabo. Torej, kot je rekel že predsednik, je naša Komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance včeraj obravnavala predlog in predlog odložilnega veta na zakon o dopolnitvi zakona o javnih financah, ki ga je vložila skupina državnih svetnikov z prvo podpisanim gospodom Bojanom Kekcem. Diskusija je bila zelo dolga pravzaprav. Izpostavljenih je bilo veliko, veliko različnih točk, nekatere, ki so direktno povezane na to problematiko, nekatere točke, ki so bolj indirektno povezane na to problematiko, predvsem pa smo vsi v komisiji želeli izraziti določeno mero neke resnosti, predvsem pa odgovornosti do tako pomembnega premika, ki ga Slovenija v tem trenutku dela. Imeli smo tudi polno vprašanj, na katere smo dobili tudi ustrezne odgovore in v vseh teh odgovorih na argumente, ki so jih podali podpisniki predloga za sprejem odložilnega veta, je bilo komisiji s strani predstavnice vlade pojasneno, pa bom navedla samo nekaj ključnih točk, ki so nam včeraj pomagali do odločitve, da komisija predloga odložilnega veta ne podpira. Te ključne točke, ki so nas navedle do take odločitve, pa so bile v temeljih, v obrazložitvi predstavnice vlade in sicer sledeče. Da zakon o dopolnitvi zakona o javnih financah v okviru razpoložljivih sredstev omogoča porabo sredstev, kot smo danes že slišali, v večjem obsegu, kot je predvideno se sprejetim proračunom za leto 2013, torej več kot 1,4 milijarde evra. Vlada je sprejemanje zakonskega predloga po nujnem postopku predlagala zaradi vzpostavitve pravne podlage, ki bo omogočala, če bo to potrebno, primeren odziv in dokapitalizacijo bančnega sistema takoj po objavi rezultatov stresnih testov in na to prenos slabih terjatev na družbo za upravljanje bank. Po njenem mnenju bo namreč le hitra izpeljava vseh potrebnih postopkov odpravila negotovost na bančnem trgu, ki bi sicer lahko imela negativne posledice za komitente, tako fizične osebe kot tudi gospodarske subjekte.
Vlada tudi meni, da bi za zahtevanjem vključevanjem državnega zbora v proces odločanja o dokapitalizaciji bank v tem primeru le podaljševala operativne postopke, pri čemer pa bo transparentnost postopkov možno nadzorovati preko zato pristojnega delovnega telesa državnega zbora. Torej je tudi ta dilema, da bo to nenadzorovano odveč. Poleg tega bi pa izpostavila še nekaj, da tudi vse dosedanje dokapitalizacije so bile v pristojnosti ali vlade ali pa celo ministra za finance. To se pravi, da tudi na tem segmentu ne spreminjamo s tem zakonom ničesar in ne podeljujemo nobene večje pristojnosti oziroma, kot je bilo danes rečeno, bianko menice nikomor za aktivnosti, ki so pred nami. Komisija je pretehtala vse te odgovore, ki so nam bili posredovani, pa tudi celotno pojasnilo ali pa obrazložitev samega zakona oziroma dopolnitev zakona in kot sem že rekla, na osnovi res konkretne diskusije tega veta ne podpira, ker se na drugi strani zaveda resnosti problema, pa tudi potencialnih posledic, ki bi utegnile nastopiti ali pa kar z zagotovostjo, ki bodo nastopile, če bo državni svet danes veto podprl. In pred nami je pravzaprav res zelo velika odgovornost, ki terja ponovni premislek in pa trezno presojo pri odločitvi o našem glasovanju. Ne glede na vse povedano, pa je komisija izrazila tudi, bom grdo rekla, očitek vladi in sicer predvsem v časovni komponenti, ker bi pričakovali, verjetno bi šla zadeva mnogo mirneje v proceduro, če bi lahko vlada tak predlog pripravila nekoliko prej. In pa tudi na drugi strani, na vprašanje, ali bodo sprejeti ukrepi zadostni za celovito sanacijo bančnega sistema, je bilo pojasneno, da dosedanje dokapitalizacije, in to je zelo pomembno, da imamo v očeh, ko se bomo odločali, da dosedanje dokapitalizacije pravzaprav niso bile vezane na eno zelo pomembno dejanje, to je pa na očiščenje bilanc bank. Vse dosedanje dokapitalizacije so bile vezane ali na delno, ali pa niti ne sploh na očiščenje bilanc v bankah. Ta dokapitalizacija je pa pravzaprav edina, ki pogojuje oziroma zahteva to očiščenje bank in pravzaprav po tej plati lahko ocenjujemo, da bo tudi rodila ustrezne sadove. Po mnenju komisije je tudi primeren čas, to pa je nekak drugi, ne bom rekla očitek, ampak bolj sugestijo oziroma predlog, da je primeren čas, da Ministrstvo za finance v sodelovanju z Banko Slovenije, da se loti priprave novega organizacijskega modela slovenskega bančništva, pa tudi celovite strategije, kakšen bančni sistem pravzaprav si Slovenija želi in kakšnega na drugi strani potrebuje. In kot veste, tudi mi kot državni svet predvidoma v začetku prihodnjega leta na to temo organiziramo posvet. Tako da v kontekstu vseh elementov, ki sem jih navedla, je komisija se včeraj odločila, da tega odložilnega veta danes ne podpre. Hvala. Hvala lepa državni svetnici magistri Mariji Lah. Sedaj pa ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Če ne, potem odpiram razpravo. Ali želijo besedo državne svetnice oziroma svetniki? Izvolite. Besedo ima državni svetnik Dušan Strnad. Dobar dan, lep pozdrav sem skupaj, še posebej gospodu ministru in ekipi. Pravzaprav niti nisem mislil iti za govornico, ampak se mi zdi pa skoraj neverjetno, da predsednica komisije,
ki je pravkar podala poročilo, ni povedala, da je bila to ta nepodpora izglasovana s 3-3. Torej, tisti, ki se s tem, kar je pravkar bilo povedano, nismo strinjali, na tej seji praktično nismo bili. Jaz bi lepo prosil, če drugič, ko dajete poročilo, poveste, kakšen je bil rezultat. Zdaj, ko sem pa že pri besedi, pa bi ponovil tisto, kar sem jaz včeraj tam povedal. Sicer sem malo zamudil, tako da se še enkrat opravičujem, vendar meni osebno, jaz 5 milijard skoraj napisati ne znam, ne? Kaj šele, da bi vedel, koliko je to denarja. Znam napisano, kdo mislim, ampak ko jaz skušam podpisati aneks pogodbi na imenu občine, moram imeti soglasje občinskega sveta za vsak aneks nad 10 000 evrov. Ne? Pa sem bil izvoljen na volitvah, torej so mi dali volivci nek mandat za ta 4 leta. Tukaj se pa pogovarjamo o tako velikem denarju, da pravzaprav nihče, vsaj jaz osebno, si niti ne predstavljam, koliko je to denarja. To je pol državnega proračuna, bi pa iz odločenja o tem, kam, kaj, koliko in kdo in kdaj bo dobil, popolnoma izločil državni zbor in seveda posledično tudi državni svet, kot je bilo rečeno v uvodu. Če ne bi bilo veta, mi se o tem sploh ne bi pogovarjali. Meni se zdi to malce ponižujoče. In še nekaj, ne, če prej je bilo rečeno, da ne podelujemo bianko menice nikomor, pa se sprašujem, zakaj potem je ta zakon sploh potreben. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu svetniku gospodu Dušanu Sternadu. Replika, ja, izvolite, besedo ima državna svetnica magistra Marija Lah. Želela bi samo pojasniti, da po poslovniku državnega sveta ni potrebno povedati število glasov in kot veste iz mojega dosedanja, torej kdo je glasoval za, koliko jih je glasovalo za in koliko proti in če se spomnite vseh mojih dosedanjih poročanj, tega nikoli nisem izpostavljala. Dejstvo pa je, da kakorkoli že obračamo 3 za, 3 proti, 4 proti, 3 za, karkoli že, rezultata ne bomo spremenili. In še enkrat pač poudarjam, da komisija tega veta včeraj ni podprla, mi je pa zelo žal, da gospod Sternad včeraj zamudil 45 minut na sejo in na tak način v bistvu izpustil kompletno in globoko in široko razlago in diskusijo, ki jo je komisija v tem času opravila. Hvala lepa. Kdo ima repliko? Vi? Vse vas niste bili omenjeni. Gospod Kovsca, vi ste želi besedo? Ja, izvolite, besedo ima državni svetnik Aleš Kovsca. Hvala za besedo, lepo zdrav gospodu ministru in ekipi. Meni je zelo žal, ampak jaz moram tudi povedati, včeraj na seji nisem bil, zaradi tega, ker sem bil na seji Komisije za mednarodne odnose in če bi jo zapustil, bi bili pa tam nesklepčni, bi bilo potem naše sedenje tam na nek način nekulturno nagrajeno z nesklepčnostjo. Moram povedati, da če bi bil pa prisoten na seji, bi pa podprl ta veto. In ko govorimo o tem, kaj je bilo pa kaj ni bilo, na prejšnji seji državnega sveta sta dva govornika tukaj govorila o tem, da sicer je bila odločitev sprejeta, ampak z oportuno, se pravi, z nekaterimi, ki so bili proti. Jaz sem za to, da se vedno uporablja ista merila. In če je bilo to lahko izpostavljeno na prejšnji seji, da komisija ni bila enotna, mislim, da je lahko izpostavljeno tudi na tej seji, da če bi bil tam prisoten jaz in gospod Sternad, potem bi ta komisija ta veto podprla. Ne vidim nobene težave v tem, da svoje mnenja povemo. Se ne gre zgolj za tehnikalijo, gre za mnenje. Torej, če smo že pri tem, koliko kdo in kaj kdo razume v zvezi z dogajanjem, ja, moje mnenje je tudi, da je ta veto treba podpreti. Hvala.
Hvala lepa državnemu svetniku Aležu Kovšci. Sedaj pa ima besedo državni svetnik Branimir Štrukelj. Hvala lepa, predsednik, za besedo. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi. Kolegica Marija Lahova se je zgodil lapsus, ko je rekla poslanke in poslanci, ampak kot od Freuda naprej vemo, se v lapsusih skriva seveda del neke zavrte resnice in jaz bom danes poskušal pokazati, kako se državni svet spreminja v rezervni državni zbor. Ravno z argumentacijami, ki jih predlagatelji veta uporabljajo. In seveda to ni cilj državnega sveta. Državni svet ima interese, ki se izražajo lokalni interesi, socialni, delodajalski in delojemalski, nikakor pa ne, da reproducira politične konflikte, ki se dogajajo v državnem zboru. In pokazal vam bom na točko, ki gre korak dlje od prejšnje argumentacije, natančno na subverzijo tega, kjer se temelj, bistvo državnega sveta zanika v argumentaciji za veto. Namreč prejšnjič je šlo za nekaj, kar je bilo za državni svet zelo, bom rekel, embarrassing, rečemo slovensko, je bilo na nek način ne posebej dobro za njegov ugled. Namreč, ko smo poskušali v argumentaciji zanikati odločitev in verodostojnost Evropskega sodišča za človekove pravice, pokazati, da se v Sloveniji ni zgodil izbris, ampak zgolj prestavitev, a ne? In z dvema trditvama dveh uradnic, ki sta se pridušali na tem, da so bili izbrisani arogantni in žaljivi, zavrniti odločitev Evropskega sodišča, ki je Sloveniji dokazval, da je kršila tri točke Evropske listine o človekovih pravicah. Ampak to je bilo seveda, bom rekel, za ugled državnega sveta, ki ni velik, škodljivo. Ta veto pa gre, sem že na temi, ta veto pa gre še korak dlje. Namreč, upozoril bom na argumentacijo na tri stvari. Namreč, v utemeljitvi tega veta se reče, a ne, tukaj se sploh ne zanika več potrebnosti tega zakona, ampak se zanika način, kako se ta zadeva rešuje in se reče, zakon je bil sprejet po nujnem postopku, ne, uvrščen po nujnem postopku, kljub nasprotovanju opozicijskih strank. Na seji odbora je koalicija zakon sprejela kljub obstrukciji opozicijskih strank in ga sprejela kljub obstrukciji na državnem zboru opozicijskih strank. In zdaj pride tisto ključno, na kar se moja argumentacija, na čemer temelji moja argumentacija, namreč za dokapitalizacijo pravijo, da bi ta morala biti izvedena na način, kot ga predlaga opozicija. Tu ni več nobenega razmika, ampak gre zgolj za ponovitev razmeri v državnem zboru. In zato, s tem, ko ti se upreš v svoji argumentaciji na argumentacijo opozicije, s tem seveda pritrdiš tistim, da državnega sveta ne rabimo več. Kajti to je bilo že izrečeno, to je pa bistvo te argumentacije, ki zgreši prvi člen, ki pravi, da mi tukaj zastopamo oziroma odražamo interese, ki so tam jasno navedeni. In zaradi tega je absolutno treba se temu načinu spreminjanja državnega sveta v neko rezervno bojišče opozicije in koalicijskih strank prekiniti in se mu upreti. Jaz bom zaradi tega glasoval proti, ker je to zgolj neka karikatura državnega zbora, ker je to zgolj neka slaba ponovitev tega in zaradi tega, ker gre to dogajanje preprosto napačnosti. Da je temu res tako, je že ugotovila javnost. Če pogledate medije, se ne uporablja za predlagatelje današnjega veta, recimo opis, da gre za pretežno skupino
državnih svetnikov lokalnih interesov, ampak se uporablja termin, ki je dobil popolno domovinsko pravico svetniška skupina SDS-a. To je zdaj novo rek, ki je dobil prevladojoč izraz in seveda pomeni nekaj, kaj se nam dogaja v državnem svetu in kam gremo. Gremo v neko smer, kateri državni svet ni bil namenjen. Jasno je, da če gledate, spremljate zadnje dneve, a ne, ko smo tako rekoč v nekem trenutku lahko celo en korak od bankrana, ne, ko se govori, da bojo banke zaprte, da se bo ne vem kaj zgodilo, ne, da bojo zrasli pribitki takoj čez noč, ne, potem se igrati s temi stvarmi, po moje, zelo, zelo tvegano. Hvala. Hvala lepa državnemu svetniku Branimirju Štruklju. Sedaj pa ima besedo... Ja. A ja. Ja. Mikrofon. Proceduralno bi prosil. Ja, sej je proceduralno, ki se pa tiče na vas, gospod predsednik. Ja. Jaz seveda ne strinjam, da razpravljalec, ki se sploh ne drži teme, ali pa bomo rekli v 90% ne drži teme, izrablja svoj čas in svojo razpravo za karakteriziranje predlagateljev veta, jih na nek način omalovažuje in odpira ene dimenzije, ki niso povezane z današnjo temo, da ga vsaj opozorite, če mu že ne odzamete besede. Hvala lepa. V redu, hvala lepa. Replika, izvolite. Zdaj seveda poskus je simpatičen, ampak je dovolj, bom rekel, šibek, ne? Moja argumentacija je izhajala iz vaše obrazložitve veta, citiral sem vaše stavke iz veta in sem pojasneval, zakaj ne bom podprl tega veta, zato težko razumem ta očitek. Replika? Ja, izvolite. Ja, vaša argumentacija je lahko takšna, ampak če pogledate tudi, če vzamemo vaše trditve kot, ne vem, neke verodostojne, potem lahko na koncu, ko pogledate še rezultat glasovanja, malo vsaj korigirate svoje. Nekateri od predlagateljev nismo glasovali za veto, to pa pomeni, da ni se predstavilo bojišče v državni svet. O vsem. Vse se tiče konteksta razprave tukaj, sami podpisniki nič ne pomenijo, če ni teme in če ni razprave in če ni glasovanja. Ne, ne, samo mal. Ne, ne, vse v redu. Ne, ne, halo, samo mal. Prosim, gospod Štrukelj in gospod Kovca, gospod Štrukelj in gospod Kovca, prosim, no, se zato pa prosim še vas, no. Dovolite samo mal, dovolite, da gospod Ozimič zaključi. Ne, vse sem zaključil, sam mislim, da ni treba dobro nič obrazlagati. Dobro, v redu, hvala lepa. Jaz, kar se tiče tega, jaz se potrudim maksimalno, da imate vsi možnost povedati svoj čas, v svojem času svoje stvari. Strinjam se s tem, da je treba imeti temo pravo. Jaz sem to razumel, da je bila neka povezava z vsem tem, kar smo lani imeli, zato sem nekako tako razumel. Se pa strinjam, je treba se držati teme in če dovolite, bi nadaljeval z tematiko. Gospod državni svetnik Branko Šumenjak ima besedo. Izvolite. Hvala lepa za besedo, lep pozdrav tudi v moje imeno. Zdaj jaz ne skrivam, da sem politično pripaden, ne? Pa tudi politično tu ne delujem preveč, tudi ne razpravljam preveč politično, ampak ugotavljam pa, da tisti, ki pa pravijo, da so apolitični, razpravljajo najbolj politično, ne, in politizirajo. Tako da je to čudna zadeva, ne, ker tudi ne verjamem, da so ljudje apolitični. Ne. To enostavno obstaja, ne, ker vsak človek je nekako opredeljen do nekoga, ne, ker že po naravi, ko človek gre po cesti, pa sreča dva človeka, mu je eden bolj simpatičen na drugega. Če bi ga vprašali, sigurno bi vsak povedal povedati, kjer ima je bolj. Ne. Tako da, najprej to. Ne. Zdaj, ta veto v
državnem svetu je pravzaprav edina možnost, da se je državni svet vključil v to razpravo o tem zakonu, ker drugače ne bi imel niti možnosti, če tega veta ne bi bilo. To je bilo že danes izpostavljeno in prav je, da pri uveljavljanju tega organa sodelujemo v vseh postopkih, ki se tičejo državnega zbora in zato je tudi prav, da je ta veto bil vložen in tisti, ki so ga vložili, je prav, da so ga vložili. Zdaj, jaz bom ta veto podprl, pa bom argumentiral tudi zakaj. Zato, ker vem, da ko se nekaj tako pomembnega, kot je ta dokapitalizacija bank, ki se dejansko operira s tako velikimi številkami, da si praktično večina ljudi tega sploh ne predstavlja, kaj to pomeni, deluje tako na hitro, ne, da se je to v dveh dnevih praktično vse sprejelo in vse spravilo skozi vse organe, ki so pomembni, ki so potrebni, da to začne delovati in veljati. Potem običajno ljudje v takih ihti in v takem kratkem času nekaj skrivajo. Jaz sprašujem, kaj? Povejte, minister, kaj skrivate, ker nekaj skrivate. Ne? Ker če ste na hitro tako morali sprejeti, potem se nekaj skriva. To je dejstvo. Vedno je tak. Tudi, ko se nekam peljemo z avtom prehitro, se nam nekaj mutimo, nekaj ni vreda z nami. Ne? In tudi tu je nekaj takega. Potem ta veto bom podprl tudi zato, ne? Ker v tej vladi delujeta dva pri sami sanaciji bank, ki sta prihajata iz tiste sfere, ki je to zagrešila. Gospod Čufer, vi ste bil na Ljubljanski banki, predsednica vlade je bila nadzornica na Novi kreditni banki, ne, in to mi deluje tako, kot če bi recimo in vam zdaj dati vsa pooblastila brez državnega zbora, da boste naredili, kako vam paše. Ne. To deluje tako, kot če bi dali vukovom ovce čuvati. Ne. Približno nekaj takega se meni to zdi. Ne. Po domače. Potem bom podprl ta veto tudi zato, ker se skriva tiste, ki so zagrešili vse te stvari v bankah, da se danes sploh o tem pogovarjamo. Ne. Zakaj ne gre to v javnost? Zakaj se to ne da v javnost? Zakaj skrivate ljudi, ki so to zagrešili? Povejte enkrat, kdo so tisti, pa če bomo jim kaj naredili, ampak da vse vemo, ko na cesti srečam, da mu rečem hvala lepa, da si mi vzel žepa toliko, koliko bom moral kot državljan dati za to sanacijo banke. Pa ne bo tako malo, ne? In v tem primeru pač vidim, da ekskluzivne pravice odločene vlade v tem primeru ne more biti. V tem primeru o tem odloča državni zbor, tako kot je bilo že povedano, in zato bom ta veto tudi podprl. Hvala lepa državnemu svetniku Branku Šumenjaku. Sedaj pa ima besedo državni svetnik Milan Ozimič. Hvala lepa za besedo. Pravzaprav me je k razpravi spodbodilo poročilo matične komisije glede tega veta in sem se spraševal, kako je poročilo napisano samo in opredelitve samo do tega, kar je izpostavila predstavnica vlade, ki je pojasnjevala in upravičevala takšen sprejem zakona, zakaj pa ni nič problematizirano tisto, kar pišemo predlagatelji veta. Spraševal sem se, kak je bila taka enoznačna razprava na komisiji, da je komisija takšna in zdaj, ko sem zvedal, da je bil rezultat 3-3, jaz še take zmage ali odločitve nisem nikjer videl ali pa razglašal za zmago. Ne? In je to v zelo relativnem smislu postavljeno in je zopet prikrito neko dogajanje, ki ga lahko tako ali drugače zamegliš, pa boš imel vedno alibi tisti legalistični, ki ga potrebuješ za to, da nekaj. Ampak če mi hočemo krizo dejansko reševati tudi z takimi ukrepi, potem morajo biti ukrepi zelo transparentni in pregledni. Zelo transparentni in pregledni
In menim, da ne terjajo nobene, pa prav nobene naglice. Naenkrat, ampak če zavrtimo še pa dogodke malo nazaj, a ne, ze strani naši vladi se res nekam mudi z temi zadevami. Ker ko se je vzela Evropska komisija čas za premislek malo naših stvari in se nam je ta rok nekako ali pa časovnica predvidena malo podaljševala za 2 ali 3 mesece, a ne, je naenkrat bremzala. A ne? Pa jaz mislim, da je dobro, da je bremzala. In izdelek pa ni bilo nobenega posebnega problema ali pa kriza nič večja ali pa nič manjša. Zdaj naenkrat bo glede na to potrebna ne vem kakšna hitrost, da se bojo nekam transferirala sredstva, brez nekega potrebnega časa, da bi zopet videli upravičenost, pogoje in ne vem kaj vse, kar je ob tem potrebno pretehtati. In v tej naglici, ne vem, pričakuje vlada ali tisti, ki bo to izvršil, da bo z to hitrostjo v dnevu dveh rešil naše javne finance, spostavo konkurenčne banke in da bo, ne vem, zacvetelo. Če pa bi to naredili pregledno preko, ne vem, neke razprave v državnem zboru, kjer je pa neka ustavna dolžnost opozicije, da seveda vrši neko kontrolo v imenu svojega mandata in pač položaja, ki ga ima v državnem zboru, bi pa to že zaviralo in oteževalo učinke sanacije. Jaz te logike ne razumem. Če pa seveda zdaj, da ne bo gospod Štrukl učital, da ne nastopamo z pozicije interesov, ki jih tukaj zastopamo, ampak neke strankarske, ne? Če navežem na lokalne interese, potem pa moramo mi, lokalci, vsi tukaj tudi z vidika našega delovanja, kako moramo na lokalni ravni ravnati z sredstvi in z čem vsem so občinski sveti in župani, ki pač o tem odločajo, omejeni, potem v vsakem primeru moramo ta veto podpreti. Iz teh dveh razlogov, zaradi tega, ker se rešitve zakonske ne sprejemajo po takem postopku, da se niti v razpravo ne moramo vključiti ali pa svojega mnenja izraziti in pa zaradi tudi drugega razloga, da ne moremo skoncentrirati nekega odločanja v neko persono ali pa če hočete v vlado, ki ima med prebivalstvo, pa rečemo, da malo dvignem številko 30% zaupanja. Več zaupanja ga bo sigurno imela, če bo delala pregledno, kot pa če bo delala v zaprtem prostoru in po možnosti še po noči. Hvala lepa. Replika. Izvolite repliko. Beseda ima magistra Marija Lah. Hvala lepa. Samo v pojasnilo in sicer v imenu komisije, ki jo vodim, včeraj prisotnih in tudi ne tistih članov, ki niso bili prisotni. Naša komisija dela pošteno, vestno in transparentno. Poročila so objektivni odraz stanja in diskusij na komisiji. Konkretno po, kot ste rekel, gospod Ozimič, po vsebini za predlog odložilnega veta včeraj nismo šli zaradi tega, ker ni bilo predstavnika, ki bi pojasnil odložilni veto, niti gospoda Kekca, kljub temu, da so bili vabljeni, ni bilo prisotnih na seji.
Če bi pa prebral poročilo naše komisije, bi pa videl, da smo noter izpostavili dve ključni vprašanji, ki sta bili izpostavljeni v vašem vetu, in to je vključevanje državnega zbora in pa način oziroma podfinanciranje oziroma dokapitalizacije. Tako da smo ne glede na to, da vaše prisotnosti predlagatelja odložilnega veta na komisiji ni bilo, ni se jim zdelo vredno članom komisije obrazlagati vaša stališča, mi smo to vestno obravnali. Hvala. Hvala lepa državni svetnici magistri Mariji Lah. Sedaj pa ima besedo repliko. Izvolite. Ja, moram dati prej repliko. Ja. Izvolite, besedo ima gospod Bojan Kekec. Ja, seveda moram odgovoriti na očitek glede včerajšnje seje. Zdaj, če si na treh komisijah hkrati in v tisti sobi dol, ko se obravnavajo tajne zadeve, je težko biti na vseh prisoten. Druga zadeva pa mislim, da lahko tudi strokovne službe državnega sveta preverijo, ali sem jaz na to komisijo dobil vabilo. Hvala. Hvala lepa, gospodu Bojanu Kekcu. Sedaj pa ima besedo državni svetnik gospod Verbič, Jernej Verbič. Izvolite. Spoštovani gospod predsednik, kolegice, kolegi, gospod minister, gospoda državna sekretarka in seveda ekipa, ki je tu prisotna z ministrstva, spomnite se mojo diskusijo, ni dolgo nazaj. Jaz bom dal ne vem kaj, gospod predsednik, če me boste z tistega sedeža preselili recimo na mestnega someščana oziroma občana, katerega sem župan, Oskarja, pa bom sedel z Dušanem, pa še kaj se bova pomenila, ali pa Cvetoti, pa se bova tam na mest kolega Petra, predvidevam, da tudi metod bi si želel, ker tisto mahanje za tem odrom, ko sem rekel, da nekateri izkoriščajo, nikogar ne imenujem, ta odr za mahanje levo, desno, tako kot da je veter. V Postojni imamo viharje, pa imamo burjo, ne vem kaj, in delamo vsi tako. To ne gre. Vete, to je govorniški odr, ki je snemen, tukaj mora biti vsaka beseda pretehtana, tako kot je treba, da ima svoje mesto, da drži vodo. Jaz se upravičujem, če ne bom takoj šel na temo veto, ampak izkoristil bom svoj čas. Najprej bi rad povedal tole. Spomnite se, tako rekoč soglasno je ta državni svet sprejel pobudo lokalnih interesov, torej skupine, glede črpanja evropskih sredstev. Šlo se je za 200 milijonov. Pisali smo tako, mislim, da na vlado kot na ministrstvo za finance, ampak dobili smo en odgovor, ki je pač nekaj, da je napisano, abeceda slovenska ima od A do Ž, to je bilo pa vse nekaj tako, sam da drži tist papir, ki predvidevam, da tudi vode ne drži, se gospod minister verjetno bo to zadevo pogledal ponovno, kajti gradbena podjetja, delavci, bančne garancije, vse to zaradi črpanja sredstev za kanalizacijo, za vodovod, lahko bo prišlo tudi do epidemije, kdo bo prevzel odgovornost. Zaradi teh 200 milijonov evropskih denarjev in tistega deleža iz države, ki mora priti, da lahko začnemo delati kanalizacijo oziroma vodovod. Jaz upam, da mi bojo odgovorili. Naslednja stvar, ki bi jo rad upozoril. Lejte, po televiziji, po radi poslušamo. Državni zbor, veste, jaz doskrat gledam in magnetograme, in direkt diskusije in posnetke in tako naprej in štišem ministra in gospod državno sekretarko in poslance in si kakšno stvar tudi zapišem. Za 100 tisoč evrov, to so diskusije tudi po pol ure pri proračunu. Tu imamo, ali pa recimo zdaj ta trenutek manjka za policijo, se vozi s takimi gumami. Ljudje boži, se nam lahko ubijejo. To ni pošteno do njih. Pa nihče neč ne odreagira. Ali pa zelo počasi odreagirajo. Zdaj pa v tekstu je bil in bianco ček. Jaz vam bom nekaj povedal zdaj. V 80-ih letih sem prepotoval Evropo tako ali drugače, kot turistični vodnik, čeprav sem mu zaposlen, in sem med drugim prišel tudi v eno slovensko cerkev, to je Radmirje, kjer imajo mašne plašče od Jožefa Druzga, sem zgodovinar namreč mim grede,
pa imajo od Marije Terezija en mašni plašč je narejen iz, iz poročne obleke. In sem vprašal gospoda duhovnika, se rekel, koliko pa to stane? O, gospod Verbič, ker me je pač poznal, ker sem šel kar parkrat, ko sem pel iz skupine, je rekel, in bianko čeh smo dobili od avstrijske vlade. Ta trenutek je isti tu. Imamo in bianko ček z 5 milijard ali pa 4 milijard ali pa 3 milijard ali 8, ne vem kakšna cifra je, da ne bo kdo rekel, da manipuliram številkami, ampak kaj pa mali delničari kreditne banke Maribor? V moji občini imam to malo morje, zato so me tudi danes poklicali. In da ne bom predolg in da počas končam. Veste, spoštovani, tako tu, kot tu in ti v sredini, kot njihovi predstavnimi, ki s kašnim obrazom bomo šli pred ljudmi, kajti rekli bojo, imeli ste možnost, da date državnemu zboru, ne glede na to, če bo mogoče jutri, če bo zglasovan veto, izredna seja, da še enkrat dobro premisli, ne glede na to, ali je večina, ali je to 46 ali 52, ali je tako, kot pravi gospa Marija, 3-3, to je pač demokracija. Večina je. Da še enkrat mogoče premisli o tem, bi pa na koncu tole povedal. Veste, prišel sem zelo zaskrbljen. Navadno jaz se skor prižvižgam v to dvorano. Prišel sem zaskrbljen, ko sem vstopil, preden bomo glasovali in tako naprej in preden bomo diskutirali. Vendar se bom zelo težko, s težkim srcem, pri taki ali drugačni odločitvi odpeljal proti svojim ljudem, ki jih zastopam v tem državnem svetu. In še enkrat prosim, ne zlorabljajte ta govorniški odr za medsebojno obračunavanje. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu svetniku Jerneju Verbiču. Sedaj pa ima besedo državna svetnica magistra Darja Kuzmanič Korva. Lep pozdrav sem prisotnim v dvorani. Jaz se ne spoznam veliko na te zadeve, ampak želela sem pravzaprav se vključiti v razpravo iz čisto enega, bom rekla, tudi načina za to, da povemo in da razpravo dvignemo na nekoliko višjo raven, da se ne bomo tu obmetavali levimi, desnimi in ne vem kakšnimi. Mi smo tu predstavniki določenih skupin in se skušamo pravzaprav v dobro nas vseh, kot države, tudi poglobiti v zadeve. Jaz sem veto in strinjam se lahko s predlagatelji veta in s tistimi, ki nasprotujejo, tako da oboji imate na nek način prav. Tisto, kar me bega in tisto, kar sem pravzaprav pričakujem v tej razpravi, da bo to razprava strokovna, da bomo dobili neke odgovore, na katere želimo imeti odgovore, ker v proceduri tega, te možnosti nismo imeli. Sem skrbno prebrala tudi predlog veta in sem ugotovila, da se pravzaprav predlagatelji veta strinjajo za dokapitalizacijo bank naših, da je ta nujna in da nam zagotavlja stabilnost države. Da v tem nimamo nihče od prisotnih v dvorani pravzaprav nekih pomislikov. Da pa se seveda vsi skupaj sprašujemo o načinu in kdo bo to izvedel. Zakonom je vlada Republike Slovenije dobila mandat, da izvede dokapitalizacijo. Predlagatelji veta, čeprav razumem, pa predlagajo, da izvede to oziroma, da ima nadzor, ne samo državni zbor, ampak, da se pravzaprav, da to stori družba za upravljanje terjatev. Zato, ker je ta bolj strokovna in ker bi delala transparentno. Jaz sprašujem gospoda ministra in njegovo ekipo, kaj je to za ena družba za upravljanje bank, zakaj že do zdaj ni delala, če je delala, mi smo nekajkrat dokapitalizirali banke in tega ni naredila strokovno in v tem trenutku
nimam občutka, da bi lahko državni zbor drugače odločil, kot bo odločila vlada Republike Slovenije in kot bo izvedla pravzaprav to dokapitalizacijo. Upam pa, iskreno upam v dobro nas vseh, da bo to zadnja dokapitalizacija, ker več kot teh 5 milijard jih ne bomo našli nikoli. In je vprašanje, kam jih lahko usmerimo. Mislim, da je to naša zadnja možnost, o kateri pravzaprav sploh ne moramo diskutirati več. Hvala lepa državni svetnici magistri Dari Kuzmanič-Korva. Sedaj pa ima besedo državni svetnik Franc Kangler. Hvala lepa, spoštovani predsednik, spoštovani minister. Tudi meni dovolite par besed. Mislim, da tu ni mesto, da bi se tukaj preštevali na leve in na desne, ker ne vem, kam bote mene dali. Svojo stranko so me izključili, nisem še niti enkrat podpisal predloga za veto, ko so kolegi imeli glasov vsem za, nekateri, ki so podpisali, pa niso glasovali za. Tako da na tem mesto bi bilo prav, da bi se mogoče opravičil, pa ne bom njegov odvetnik. Kar se tiče predsednice, mislim, da ima prav. Ni potrebno, da na tem mestu ona govori, kdo je bil za, kdo je bil proti. Sploh ni pomembno. Odbor je sprejel takšno odločitev. Kakšno odločitev pa državni svet sprejel, pa drugo vprašanje. Če pa je kdo manjko tam, ali si je sam kriv, ali pa imel druge obveznosti, pa bi mogel se odločiti, kjer je bolj pomemben odbor. Ali pa dobiti nadomestnega člana. Tako da, to je moje osebno mnenje in se strinjam z njo. Lahko, da bo tudi ona za veto, čeprav je mogoče bila tam proti, ne vem, kako je glasovala. Mene drugo skrbi vsebina o tem, kar bomo danes tukaj govorili. Ali pa ste že govorili. Mene skrbi, da sindikati, pa naj mi oprostijo, niso zaskrbljeni. Kar pogledajte, koliko državnega proračuna je vezano na nekatere socialne transferje. Kaj se bo zgodilo po 2014, 2015, 2016, ko bomo velik denar porabili za dokapitalizacijo in s tem, kako bomo to, kar ima interes sindikati, sledili temu? Zato bi jaz bil, če bi bil z njimi zaskrbljen. Jaz sem pa zdaj z druge strani zaskrbljen kot predstavnik lokalne skupnosti, ker je to posledica, ki se bo vlekla do tistega najmanjšega človeka na vase, na madžarski meji ali pa na avstrijski meji ali pa na italijanski ali pa hrvaški meji, tistega najmanjšega človeka. In če za božjo voljo predsednica vlade reče, da kmeti imajo traktor za 150 ali pa 200 tisoč evrov vredne, da lahko davek nepremičninski plačujejo, od takrat, ko je to izjavila, v Mariboru nisem našel takšnega traktorja in v regiji in na Štajerskem. Da bi en kmet imel traktor za 150 tisoč evrov ali pa 200 tisoč. V Nemčiji, Franciji, v Avstriji, kjer je normalna demokracija, bi morala odstopiti. Potem je problem, ker ima en podjetnik stružnico za 500 tisoč ali pa 2 milijona evrov. Vse kmet nima traktorja za to, da bo luksus trajbal ali pa se vozil. Ali pa on stružnico za to, da bo, rekel sem vam stružnico za 2 milijona evrov. In to je problem te vlade, te družbe. In to se v Nemčiji tudi ne bi zgodilo, spoštovani minister, tu mi odgovorite na vprašanje, vsem spoštovanjem do vas, da poslanec nima pravice vedeti ali izvedeti, kje se je država zadolžila. In še danes ne vemo, vsaj jaz ne vem. V tistem trenutku mora nekdo iti. Če je to zaupno, seja parlamentarne skupine za nadzor javnih financ, gradivo se označi kot zaupno, primerno, poslanec mora vedeti, če želi to informacijo imeti. Pa kolikor vem, ne državni svet, ne državni zbor, še danes nima, ne javnost, informacije, kje smo se zadolžili za preko milijardo in še nekaj. In tu pa nastopi tisti moj dvom in strah. Zakaj bom podprl veto? Ker nekatere stvari grejo v tej vladi tako hitro, s tako brzino, da ne gledajo ne levo, ne desno, ne levih prometnih znakov, ne desnih prometnih znakov in brez omejitev. Posledice bodo pa jasne čez 2-3 leta, kdorkoli bo za to vlado prišel, ko mora sanirati.
in bomo še imeli še večje socialne probleme, tudi nemire, če bo tako šlo naprej. In takrat bodo pa res dobili priložnost tisti, ki si želijo v tej državi demokratični socializem. Potem pa ne boš, da vsi vkup spakiramo, pa gremo preko Kolpe dol na Balkan. Po domače povedano. Jaz sem zaenkrat za demokracijo, za pravni red in pravno reditev in bi prosil ministra, da mi na to vprašanje odgovori, naj mi ne zamere. Po eni strani mogoče dobro, da je bil v Ljubljanski banki zaposlen, Bratoškova pa nadzornica v kreditni banki, ve, kaj je problem. Po drugi strani pa imam kot župan slabo vest, ker sem en izmed tistih, ki sem kot župan nagovarjal moje Mariborčane, kupite delnice. Takrat so bile delnice po 27 evrov, bile so po 40. Danes pa me je sram, ko so 19 centov, tudi sam sem jih kupil. Danes težko jih pogledam v obraz tiste Mariborčane, ki so me poslušali v dobri veri zaradi nacionalnega nekakega interesa, da so šli pa kupovali akcijske delnice, da bi banko, tako kot leta 1918-17, ko smo imeli mestno hranilnico, Slovenci v takrat nemškem Mariboru, da smo rekli, to bo pa za nacionalni interes. Kar pogledajte. Zgodovina je bila takšna v Mariboru. Pred drugo svetovno vojno v Mariboru več kot 75% ni bilo Slovencev. Ne? Pred drugo svetovno vojno. Ampak hranilnica pa to in kje smo danes? Delnice Nove kreditne banke 19 centov. 19 centov. Zato sem zaskrbljen. In mislim, da sem dovolj krepkih razlogov povedal, zakaj bom glasoval za veto, ne zato, da bi bil proti temu, kar mora vlada narediti ali sanirati. Sem zato, da še enkrat, po domače povedano, prežakljajo v državnem zboru zakon, pozitivne in negativne posledice in da poslanci še enkrat premislijo. Tudi, če bo zakon padel, do novega leta še ga zmeram lahko sprejmejo. Naj popravijo, naj drugega napišejo, tudi po hitrem ali po nujnem postopku ni problem. Dajmo jim možnost, da še enkrat premislijo, mogoče pa bo kdo krepko premislil, kaj to pomeni čez dve ali pa tri leta. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu svetniku Francu Kanglerju. Sedaj pa ima besedo državni svetnik, magister Peter Požun. Spoštovane kolegice, kolegi, dobrodošel gospod minister, vi ste pogosti gost v našem državnem svetu. Jaz žal nisem imel sreče mojega resornega ministra nikoli srečati tu, no sej na srečo, ga tudi ne bom. Danes je rdeča nit na današnje razprave za skrbljenost. Lepa beseda, ki govori o skrbi. Ko govorimo o bančnem sektorju, sem jaz zaskrbljen od zaprte seje državnega sveta prejšnje sestave, ko je takratni gospod Kranjec, ne, po moje ni znal odgovoriti, koliko velika je ta bančna luknja. Ne. Tisti, ki ste bili takrat, se spomnite njegovega izmotavanja iz te zadeve, čeprav približno jim je že moralo biti jasno. Zaskrbljeni smo zdaj verjetno tudi vsi, z različnih vzrokov. Jaz sem zaskrbljen, ker ne vem, kaj se bo zgodilo s to z bančnim sistemom, z gospodarstvom, s celotnim sistemom, s finančnim sektorjem. Nekateri so verjetno zaskrbljeni, ker se jim scenarij ne bo izšel, ampak vsakdo bo seveda moral voditi svojo pot. Veste, sem jaz vedno kritik vlade, kadar uletava v parlament za zakoni po hitrem postopku, ne, ker to je vedno potem izsiljevanje. Ne. Ravno prej sem prišel z odbora, kaj je 28 strani amandmajev bilo vloženih na sam odbor. Ne. To niti ne moreš prebrati, kaj šele, da bi o tem razmišljal. Ampak smo v čudnih časih in to ni nič novega. Ne. Sej, gospod Kangler, ki bi prej poslanec ve, da je to perpetum mobile v vseh vladah. Moramo pa mi kot državni svetniki vedno biti malce bolj pozorni, ne, in kadar vidimo, da se to dogaja, imamo vedno pri možnost predlagati izredno sejo komisije tudi državnega sveta. Se pravi, moramo kdaj izkoristiti tudi to priliko, pa probati potem se tudi mi oglasiti. Ne. Zdaj, argument, da bo zadeva bolj transparentna, ko bojo o tem odločali poslanci, veste, toliko kravih kupčij, ko se sklene v tem domu, ne,
se sklene mogoče samo še nalikov gradbenega lobija. Spomnite se Zujfa, kako se je čez noč stvari so se dogajale znotraj tega, tako da o interesih poslancev in podobno raj ne bi, največ se jih pa sklene seveda, ko se sprejema proračun. Ne v 100 tisočih, o 15 tisočih evrih se prodajajo zadeve. Nas skrbi, kaj bo 13. decembra. Ne? Včeraj smo v medijih slišali, ne, dvignite denar, do denarja ne boste mogli prišli. To je spodbudilo med ljudmi veliko, veliko strahu. Mene je moj 85-letni oče kličil zvečer, ne, kako ne zdaj prije do denarja, ne, naslednji dan in podobno. Ne. Pa mi zdaj dovolite eno špekulacijo. Ne. Ocena bo slaba, ne. Država, vlada ali kdorkoli ne bo imel denarja, da bi to, ne da bi napolnil to lukno, ampak da bi svojimi mehanizmi pravzaprav pomiril in gospodarstvo in nas vlagatelje v banke. Sej ne bo Slovenija edina, ki je vlagala, prejšnji teden je pisalo, koliko so vlade drugih držav vložile v bančni sektor noter. Ne. Tudi iz naslova stabilnosti. Ker je kolega Verbič rekel, da je zgodovinar, ne. Ko pogledaš zgodovino, kako se odvijajo zadeve v državi, je ena izmed poti, kako destabiliziraš sistem, seveda, da tudi zapreš banke. Ne. Pa ljudje ne morejo denarja, pa se pojavijo nemiri, kar je nekdo od vas omenil. Ne, nemiri seveda vodijo v gospodarsko in politično nestabilnost. Ne. Zadeve se potem odvijajo na ulici, enkrat smo jih v tem domu pred kratkim že doživeli. Ne bi bil reč enkrat na tej strani vrat, ko so leteli kamni noter, pa se evakuiral skozi zadnji izhod. Čemu bo potem sodil ta nemir? Ne? Izredno stanje bomo imeli v države in seveda klicanje hudiča v imenu trojke bo imelo svoje rezultate. Dejstvo je, da to lukno bomo mogli pokriti, ne? To je neminovno verjetno, jaz mislim, Darja, da bo še kakšna milijarda, ki je se prikazala, ne? Ker okostnjaki bojo še vam padali. Ne? Zato mislim, da pravzaprav bomo, to želim povedati, da veta iz tega razloga ne bom podprl, ker bomo z njim povzročili še večjo nestabilnost in zaskrbljenost. Hvala. Hvala lepa državnemu svetniku magistru Petru Požunu. Sedaj pa ima besedo državni svetnik Miloš Pohole. Izvolite. Hvala za besedo, lep pozdrav sem skupaj. V predlaganem zakonu o dopolnitvi zakona o javnih financah sam osebno pogrešam besede, kot smo jih slišali, oziroma vsaj komentarje v preteklosti, v bližnji preteklosti, kot so besede državotvorno ali pa v nacionalnem interesu, da bi mogoče verjeli tem predlogom oziroma predlaganemu zakonu, ki je bil v državnem zboru že sprejet. Na prejšnje izvajanje oziroma izjavo gospoda Strnada, da težko si predstavlja te številke, bom povedal sledeče. V ne tako bližnji oziroma srednji preteklosti je Stalin rekel, da je smrt posameznika strašna tragedija, smrt 100 tisoč ljudi je pa sem statistika. In danes lahko rečem na podobno izjavo to, da si ljudje predstavljajo, kaj je dvig DDV-ja za 2%, da si predstavljajo, koliko jim bo prineslo obdavčitev nepremičnin, da si predstavljajo, koliko je podražitev vinjet, enostavno si pa ne predstavljajo, koliko je to 5 milijard evrov za dokapitalizacijo bančnega sistema. In si ne predstavljajo, kako bo to izgledalo na način, kot je predlagan v zakonu. In bo to izgleda tudi pri nas sam statistika. Predvsem pa vprašujem vlado oziroma predlagatelje, česa se bojijo, zakaj državni svet, državni zbor ne more izvedeti oziroma soodločati oziroma vprašati, na kakšen način, kdo in zakaj bo porabljenih teh 5 milijard. Sam bom osebno podprl veto, pričakujem, da ga boste podprli vsi, ker si želimo transparentnosti
teh 5 milijard, da bomo vedeli, kam in zakaj bodo porabljene. Ker ta bančna luknja je nastala z enega razloga, ker nismo vedeli, kako so ta denar porabili, na kakšen način so se izdajali krediti in bi bilo zelo slabo, če se to ponovi. Hvala. Hvala lepa državnemu svetniku Milošu Poholetu. Sedaj pa ima besedo državni svetnik dr. Jan Vid Golob. Spoštovane gospe svetnice, ta prva, spoštovani gostje in kolegi svetniki. Slovenci smo že kar en lep čas pod stresom, ko čakamo stresne teste. Če vsak pogleda svojo družinsko blagajno, vsak stresni test doma zna narediti. Tole sem dolžen, tole sem zaslužil, tle smo ga nekaj zavozili, ampak bilanco zna narediti, ne? In podobno izgleda tudi država. Vendar tle se pa srečamo z določeno filozofijo. Mislim, da sem že enkrat vam to omenil, ampak tudi če večkrat to slište, opis dogodka iz Voduškove televizije, ko so se srečali na en stran Brščič, na drug stran pa nasmejana tajnikar pa Bogomir Kovač, profesorja. In ocenila sta njegovo zaskrbljenost okrog financ in zagovarjanje Adama Smitha, da se ne porabi toliko, kolikor se zasluži, kot domačijsko politiko. Po drugi strani sta pa v duhu nekih bolj neoliberalističnih konceptov ponujala, ja, porabiš lahko toliko, kolikor se zadolžiš. To smo že enkrat slišali. Dej, zakaj se zadolžiš? A doš nekaj pametnega postavu, kar ti bo nesel denar, ali se boš zadolžil za zapravljanje in izgubljanje vsega? No in zdaj smo mi pred enim, torej našim mnenjem, kolikor bo lahko prevladovalo, da damo državnemu zboru ponovn premislek o teh zadnjem pokru za 5 milijard. Mi ta denar pravzaprav komu dajemo v zaupanje? Direktorjem bank. Za te sta pa včeraj na televiziji gospod Pličanič in gospod pomočnik državnega tožilca Pintar izrazila sila zaskrbljeno mnenje, če jim je za zaupati. Ker oni se bojo zdaj, ko bo denar dobili, kaj nam pa moramo, se imamo denar. Do njihove odgovornosti nikakor ne moramo priti. Gašpar Mišič, enkrat smo bili pri njemu na sestanku, nas je bilo nekaj, rekel, ja, pa sem Janezu Fabijanu rekel, pa kaj te ni sram 10 000 evrov kasirati za tole, kar delaš. Torej, bankiri so kljub vsemu ohranili in jih bojo še ohranili visoke plače. Zato, da bomo mi zdale od tega tedna naprej še 2500 evrov vsak slovenski državljan še bolj, bi rekel, zadolžen ali bo mogel ta denar ustvariti in pač na nek način bomo to mogli plačati. A ne? Zdaj, pred nami je resna odločitev. Torej, reči gospod Štrukl, da to ne sodi v državni svet, pa kam pa sodi pol? Ta razprava o tem, bi rekel, finančnem delu, sodi ravno sem. In te banke, bi rekel, so posledične vezane na vsega od vas svetnikov, na Švaganovo svejo v Trbovljah, na Šumenjakovo cukrfabriko, na Sljuškovo papirnico v Radečah, če hočete na Popoviča, ki ga itak nikoli ni, Cimos, na Dragarjev Helios, to je vse šlo. In če je kaj vela, to mi samo podaljšujemo eno agonijo, ker Jeffersonov stavk, Thomasa Jeffersona, leto sem bil na njegovem grobu in sem tam v kolci in v knjižnicah premišljeval celo vrsto teh ekonomskih ozadij, kako je bil ta človek pameten. Neki pa je poslal celom svetu. Če ti misliš, da je svoj premoženje prodajal, da boš ohranil svojo politično neodvisnost, jutri izgubiš oboje.
To bi mogli zveneti v vsaki glavi ne vem, kako dolg časa. Vse se bo zgubil. In govor, to sta včer lepo Kraljič pa on Juri, ne vem, kako se bi so lepo razložila, kaj so to investicije, ki jih zdaj pričakujemo od Francozov pa Nemcov pa vsega tega. Investicije so dvojne, ali bo nekdo res denar prinesel za Greenfield investicijo ali pa za nekaj postaviti, ali bo pa pokupil tvoje zadnje premoženje in pač ugotovo tle delal na cilja, malo snaj pa en francoski financer tam na pletu, da smo krasna odskočnica za na Balkan in tako naprej. Ali se bi od vas vsak tudi tako obnašal, če bi rekli, zdaj pa prodajal svoje premoženje, ja, prodal bom še tole umaro, pa ta televizor, pa rekel, ja, to je pa investicija. Lepo vas prosim, mi se sami sebe s tem besedam, bi rekel, v neki druzga preprečujemo. Zdaj tole situacijo reči, če boš veto podprl, si Janšev rezervni kader ali pa kukorkoli vzamete, če ne, si mal bolj pri levici ali kukor, če to sploh kakšna levica, ampak si tam, si proti temu. Ne? Zdaj, mene bi rekel, v osnovi ena dilema vodi. Modrost poslancov pozitivne Slovenije je ohranila državni svet. Modrost ali pa interes. V dveh rundah, to vsi priznamo. Tudi tisti, ki ga danes bi rekel, bolj koriste za ta ponovni izsiljanje ponovnega premisleka v državnem zboru. In tako si mislim, da je zdaj modrost pozitivne Slovenije in njihovih partnerjev tudi vezana na pamet glede financ. Samo dilemi. A so zdaj tako skrbni ekipa gospe Vraničar, ki jo zjutraj ob ranih urah vidim, ko gre v službo, v poznih, ko gre zvečer, vedno je na sejah tukaj in v državnem zboru, televizijo odprem je na razpravah, torej dela dan in noč. Verjetno v skrbi za naše javne finance. Ampak kljub temu sem v dilemi, kako bi bilo dobro to vse te stvari še enkrat premisliti, ker do zdaj sem dajal v preteklih letih ves čas bianko menico apostolu za banke, mojemu predhodnemu kolegu, profesor Mencingarju. Pa dejmo še za tole, pa še za un, pa kolo obveznice, ali kaj so bile ti za ene stvari, pa še to, tle nam je razlagal, vsem, če so nekateri gospodarski subjekti zgubljeni, važno je, da imamo banke v redu. Ja, pa se niso bile v redu. In zato več ne zaupam tem bančnim krogom, jaz ne vem kakšne, a imamo mi sploh strokovnjake za banke. So dobro plačeni, bo rekli, a posel pa gotov dobri. Vendar oni so dobri, ker sedijo na nekem, oni so dobro plačeni, ker sedijo na nekem monopolu in jim noben nič ne more. Jančič, kar pišete to vse, ker imate veliko konkurenco v Skledar TV. Narod gleda precej državni svet video posnetki, tako da bodite bolj pozorni do državnega sveta. Kaj imam, bi rekel, še vam bi rad povedal, jaz imam tle več stvari izpisanih, ampak je prav, da mi o tem govorimo, gospod Štrukl bi nam lahko povedal še zgodovinske dimenzije, bank, ki je dobro, da ima narod pod kontrolo, ker če se tista gospoda preveč igra z denarjem, je se v zgodovini že večkrat izkazal, da se ne konča dobro. Tako da je kakšen velik greh ne bo pri tem, če državni zbor še enkrat premisel, se izgleda, da bojo glasovali za, ker stabilnost države je danes vezana na eksistenco poslancev v državnem zboru. In ta zadnje, kar bojo pa zglasovali, je pa, da se bojo, bi rekel, poslali sami sebe na ponovne volitve. Tako da ne reči zdaj, da bomo mi zdaj nekaj zelo hudega naredili, če bomo veto izglasovali. Nač hudega ne bomo. Včer je tisti ruski svetovalc ob Kraljiču lepo povedal, pa kaj pa bo na dan, ko bojo stresni testi poznani, prav živeli se bo naprej, tako se je prej. Eni malo boljši, eni malo slabši, eni malo bolj zadolženi, eni malo manj zadolženi, nač hudega ne bo. Bomo pa še bolj zadolženi, zelo verjetno. Ampak en dan se mora to rešiti, gospod Vraničareva.
In dan mora biti tega konc. To bo zadnja zadolžitev, ki jo bomo tle, če bo pa itak bo kasa prazna. Če tih 5 milijard zaigramo v prazno, jaz ne vem, kaj bomo pol še delali. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu svetniku dr. Janvitu Golobu. Kaj imate repliko? Ja, izvolite. Repliko ima gospod državni svetnik Branimir Štrukelj. Hvala lepa, predsednik. Prav zaradi tega, ker je gospod Golob opozoril, da sledijo, ba je državljani in državljanke naše razpravi, nikoli nisem rekel, da razprava o tem ne sodi v državni svet in kolega Golob natančno ve, da tega nisem rekel. Verjamem pa, da je to rabil za retorično ekspozicijo, zato da je razdrl potem neko stališče, ampak jasno je, da tega nisem nikoli rekel, zato mi tega ne pripisovati. In se strinjam tudi z, celo z predlagatelji, da v tej delu se strinjam z njimi, da je vlada apsolutno odgovorna tudi za to, kar se danes dogaja, ker je prišla tako pozno s to spremembo. To je popolnoma neresno, da pridete en teden predno rabite ta zakon s tem in ugotovite, da ste pozabili to naresno. To je neresno. To se, tudi s tem se strinjam. In strinjam se tudi s tem, da moramo zvedeti za imena, kdo je dajal kredite in kdo je posel. Apsolutno se strinjam s tem. Ne? Ampak sej vemo, kje so te dolgovi. Niso, ne vem kje, sej pogledajte si, Vegrad, potem Laško, pa Istrabenz, pa Mariborska škofija, pa ste že čez 2 milijardi. Ste že čez 2 milijardi. A ne? Sej vemo, kje so te glavni in tudi vemo, kdaj se je to dogaja. Leta 2004 do 2008. A ne? Zdaj pa tisto, kar pa sem jaz pa povedal in pri tem pa ustrajam tudi za ceno, ne vem česa. Ni mogoče pristati na to, da se veto argumentira s trditvijo, da je sicer zakon v redu, ampak da bi moral biti izveden na način, kot ga predlaga opozicija. S tem se negira bistvo državnega sveta, se upravičujem, ki ni zato, da ponavlja politična stališča v državnem zboru. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu svetniku Branimiru Štruklju. Ali želi še kdo razpravljati? Ja, izvolite. Samal. Beseda ima državni svetnik, gospod Drago Ščernjavič, izvolite. Pozdravljeni. Tisti, ki ste danes izražali splošno zaskrbljenost, bi vas prizemljal na tem, da pred leti se en del vas je bil, ko smo razpravljali komisiji za lokalno samopravo na moje pobudo zahtevo, konkreten kredit za dolžitev, zadolževanje, gospod Kekec, v Slovenskih železnicah. Katastrofa. In bi rekel, zelo konkretna katastrofa, kako so se zadolžili, kako so kredite porabljali in kam so krediti šli. Pričakoval sem, rekel, od vas ostalih, da bi po tej poti nadaljevali. Na splošno razpravljati, ne? To se bomo hitro, kje marsi, kje, bi rekel, poenotili, razpravljati pa konkretno, pa bomo se hitro razdvojili, tako kot smo se zadnjič pri vprašanju vzajemne, ko smo razpravljali. No, splošno, ja, ko pa greš na tla konkretnosti, pa zmanjka odpore, podpore, izmikanja in pa bi rekel še vse ostalo. Svoj delež sem odigral, zelo pomembno, pred vami že opozarjal Pahorja, Janšo, tudi zdaj, konkretno na ekonomsko-socialnem svetu o vprašanju zadolženosti in tej luknji. Že vse, 7 let že to delam. Lahko prinesem dopise. Upozoril sem tudi konkretnimi pobudami predlogi odbor za gospodarstvo državnega zbora letos, nas pomlada ne o tem razpravlja. Zelo konkretno. Vendar pravega odziva ni. Ne? To pomeni, jaz bi potem pozval sem tudi tukaj, se spomnite, aprila, predsednik, da si tudi ti zagotovil, pa tega nisi odigral te vloge, nisi je, da bomo imeli tukaj razpravo, pa če rekel si, da boš organiziral, vendar nisi, o tej temi, ki jo imamo danes, o kreditih, zadolženosti,
bankah, kako so te stali, kam so šli ti silni krediti in kakšno je stanje. Nobene resne razprave. Torej pomeni za sebe, torej, kjer ste zdaj govorite, kako ste nasplošno zaskrbljeni, to si lahko za klobuk zataknemo ali pa zataknete. Jaz sem konkretne zadeve in pobude predloge dajal. Zelo konkretno, vendar odziva ni bilo, pa ne od opore in pa podpore. Tukaj tudi bi ponovno predsednik zahteval sem, ti si zagotovil, da boš organiziral pa izvedel. Pa dajmo spred sklep, da se ne to čim prej naredi. Od aprila nekje čakam na to tvojo odzivnost in na tvojo delovanje, pa da boš tole zadevo izpelil. Torej, predlagal sem tudi to, dalo se bi telekredite in bančna luknja. Zveza je tale, če bi se naredila resna analiza in bi se morala, kam so šli ti vsi silni krediti v Sloveniji? Ne? Ti vsi tokovi, kam so, kje so se zaključili, kako so se zaključili in kolikšen delež teh kreditov je bil negospodarno porabljen in kam so krediti silni otekli preko fizični pravni oseb in preko raznih kanalov v razne tuje banke, v tujino. Če bi tole naredili, Banka Slovenije ima vse to registra. Se spomnite gospoda Krajnca, ki je tu dve ure sedel, jaz ga poznam še z 90 let, ko je SDK on uničil in zakleno, da te vedli. Ko je tukaj bil, pa kako se je zmikal. Dve ure tle sedel Krajnc na tisti razpravi, ko je prišel s Portoroža, tiste velike razprave o financah. Ne? Lepo smo rekli, da kaj bi se trebalo narediti, pa kaj zgoditi, pa je glavnem nas z splošnimi, bolj almenjenimi takimi floskulami odpravilo. To je pa tudi njegova velika odgovornost. Skratka, jaz predlagam torej tudi tole, da izvedemo državni svet to, kar smo si aprila zadali. Čim prej. Te, in predsednik, ti si te daj odgovornost prevzel, če nočeš, pol povej, pa enega drugega zadolžimo ali pa prevzame to skrb, da se to izvede. B, kar bi predlagal, je pa tudi tole, da je tisti, ki so kredite dajali, se točno ve, imena primki, pa rečo za 10 let ali kaj, kredite, ki so v bankah dajali, naj se naredi spisek, to državni svet lahko zahteva, čim prej vseh ljudi v vseh teh bankah, da vem, 10 ali koliki so zdaj bile pregledane in se naredi kadrovska lustracija in se te ljudi odstrani z tega posla. Konkretna odgovornost. Bomo še pol zaskrbili. Isti ljudje, ki so še zdaj noter in bo s to politiko nadaljevali. Danes pa sem nezaskrbljen. Če ste brali, kaj se dogajalo na izšel je en članek, pa to se je govorilo, zdaj pa je šel, milijoni za preslepitve in prevare. Tam si šel en velik dolg analitičen članek, povezano je pa z tako vano jamstveno schemo, SID banka, banke in delitev kreditov in kaj se zdaj dogaja. Preverite si. Not je samo, sicer samo en ime pri ime, ko mi je imenovan v tistem tem zadevah, mislim, to ne rob. Kdo je vse sodeloval v tem in kako zdaj država mora lepo, kako so torej, tisti, ki bi morali kaj to vračati, jih niso, firme šle v stečaj, tamo 30 firm, več kot 20 je v stečaju, kratka in spet ena velika, bi rekel, ena velika lopovčina, pardon, pa domače, da tako rečem. In tistih 30 ali pa banka, ki so tole delali in da so tako izigravali to, kar je danes opisano, to je alarm. Sicer pravi, zdaj bo policija jutri ali pojutrišnjem poročala, pa rejo, kaj pa nadzorni odbori, pa kaj pa tisti mehanizmi not v bankah, ki sedijo ljudje, da se to lahko dogaja. Ne? In to imajo, vsak tisti posel, vsako dejanje ima konkretni ime, priimek in naj se to naredi. Predlagam, da državni svet se na mojo pobudo opredelite, da bomo pol skupaj delili zaskrbljenost, ne več na splošni ravni, ampak tudi na konkretni ravni o tem vprašanju. In seveda, kako povrniti zaupanje? Ja, veste, je možno povrniti, sam politična volja mora biti pa interes za tole. Jaz sem zadnjič, pa ne bom ponavljal, 9 pogojev, predlagam tudi to, da v državnem svetu s mojo pomočjo, z vašo, s komisijo napišemo zakon, kako bi se dokopali do sredstev, ki so otekala v tujino, 9 pogojev sem zanič izpostavilo, da državni svet spreme ta zakon, ima zakonodajno inicijativo in da gremo s to inicijativo v državni zbor. V državni zbor, zelo konkretno, da bi od teh silnih denarjev, sredstev, katere sem prepričan, ker za nekatere vemo, da so se otekali, ker so se krediti jemali in je to šlo po mnogih kanalih v tujino, pride vse en del sredstev nazaj. Kam? Blagajne.
To bi bil cilj. In da napiše se zakon, konkretno državni svet pa ne ima to inicijativo. In da pridemo iz teh splošnih inicijativ, pa splošne zaskrbljenosti, ki nobenemu nič ne odnese, pa nič ne prenese, na tla konkretnosti in prevzamemo konkretno so odgovornost za zadeve. Ne, pol ima to smisel, da nekaj še naredimo. Ne? In drugač pa je to vse skupaj res doprinos samo poglabljanju tega in tako nezaupanja in pa seveda nezadovoljstva med ljudmi. Ljudje, to od mene, jaz vam povem to, kar vam pripovedujem. To je s sindikalistom razdelane že zadeve pošiljam, dobivam podporo za tole. Če ne bom dobil podporo od vas, sicer pa tukaj eno tim, da se zadolži, da mi pomaga, da to naredimo za zakonodajno inicijativo, potem pač v redu bom to skupaj s parimi sam pripravil, predložil in da vidimo pol konkretno soodgovorno za tole inicijativo in pa potem uvidili, kako se bo vlada pa državni zbor obnašal pa odzivov na te stvari. Sveda je stanje pa je katastrofalno, ne samo zaskrbljeno, luk naraste že koliko let. Prva dokapitalizacija je bila narejena, če ste pozabili, tukaj je razpadla bivša država, neko smo ne vem koliko dokapitalizirali NLB, tedaj, a ne? In se je že tedaj marsikaj govorilo, pa če bi šli zdaj nazaj gledati, pa opozorila, kako so bila dana in zdaj ta dokapitalizacija s tem, da seveda je tole tako na tak način, da nišče nima ne odgovornosti, ne odškodninske, zlasti odškodninske. Ne? Ti imaš lak, pozapreš ljudi, ampak denar pa ne bomo nazaj dobili. In ključno je bilo dobiti sredstva nazaj od konkretnih ljudi, ki so vse to naredili. V bankah, pa firmah, pa tudi tistih, ki imajo še ogromno premoženja, čeprav so firme šli v stečaj, imajo pa osebnega premoženja doma ali pa v tujini. In da ta premoženje se vrne nazaj v Sloveniji. To smo mi dolžni kaj narediti na tej zadevi. Če bi vlada, državni zbor, zdaj ob tem imeli še tako inicijativo, bi zgradili neko zaupanje z ljudmi in do ljudi in ga tudi povrnili, sem prepričan. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu svetniku Drago Ščenjaviču. Glede tega, kar ste rekli, da sem obljubil, gospod Ščenjavič, jaz v tisto vse, kar obljubim, tudi naredim. Se trudim maksimalno. Veste, da je aktivnost državnega sveta zelo velika. Imamo ogromno akcij, ogromno projektov, tako z javnimi posveti, kot tudi zunaj. Vse skozi vas proti obveščam, da se dogovarjamo, pogovarjamo tako z Ministrstvom za finance, tako z Banko Slovenije. Aktivno, o teh stvarih smo aktivno se pogovarjali, pogovarjamo se tudi sedaj, pogovarjam se z magistro Marijo Lah, glede vodenje posveta, vse se dogovarjamo in tudi verjamem, tako kot je tudi gospa Lahova rekla, da bomo v začetku naslednjega leta imeli tudi te stvari, tako kot se za banke, tako kot se za zajemno, tako kot se za vse stvari. Če pa seveda mislite, da več kot tako lahko še kaj več naredimo, pa lahko date svojo pobudo in sami peljete ta posvet brez problemov, jaz nimam dobenih problemov. Želim pa, da so posveti strokovni, da imamo dobre sogovornike in da se lahko resno o teh stvarih pogovarjamo. Ker če bomo sami sebi govorili, mislim, da ni temu namen. In rabimo dobre sogovornike in tukaj so tudi rekli, da bojo Ministrstvo za finance in pa Banka Slovenije aktivno sodelovala pri teh razpravah, ki jih bomo imeli v naslednjem obdobju. Toliko za informacijo. Sedaj pa ima besedo državni svetnik Alojz Glavač. Izvolite. Hvala, gospod predsednik, spoštovani gostje, svetnice, svetniki. Torej, sam nisem med podpisniki za odložilni veto, bi pa se zahvalil za to. Imam pa dva argumenta ključna, zakaj je pomembno, da državni svet o tem veto seveda razpravlja, odloča in o potrebi tudi izglasuje ta veto. Prvič, zaradi tega, ker je državni svet bil v postopku tega dvočlenskega zakona v bistvu izločen. Izločen iz razprave, izdajanja mnenj, pripomb na zakon, tako kot je običajno pri posameznem zakonodajnem postopku. In seveda drugi argument, ki je pa tehnejši, ne, velikostni razred tega zakona je 4,7 milijarde. Posredno, neposredno, ampak obseg. In danes, ko sem se peljal sem, sem poslušal, da bo pokojninski zavod izplačal letos pokojnine že 30.
400 milijonov evrov, torej, če to pomnožimo krat 12, je to obseg tega zakona. Vse pokojnine v celi državi v enem letu. In mi smo že zglasovali veto ali pa razpravljali o zakonih, ki so imeli težo, ne vem, 100 tisoč evrov ali pa manj, morda tudi ne bili tako pomembni. In tam je bil normalni postopek državnega sveta. Tukaj je državni svet kot drugi dom parlamenta bil izločen. In to je eden velikih argumentov, zakaj je dobro, da o teh stvarih tudi državni svet razpravlja. Gospod Črnjavič je ravno kar povedal, da bi bilo dobro, da bi tudi državni svet organiziral razprave o problematiki bank, o dolgu in podobno. Vendar, tu se z njim strinjam, vendar v tem zakonu gre ravno za to. In gre po takem postopku, da praktično nima nobeden ali pa nišče skoraj nobenega vpliva, nobenega upogleda, ne dobimo odgovorov. Meni je recimo pomemben tale prvi odstavek 81. člena. Ne? Torej, za zagotovitev stabilnosti finančnega sistema države lahko z denarnim plačilom ali stvarnim vložkom pridobi kapitalske naložbe v bankah in hranilnicah, kot so opredeljene v zakonu, ki ureja bančništvo in ki imajo sedež v Republiki Slovenije. Torej, kaj to pomeni? Pomeni to, da seveda krpanje bančne luknje po 13. možno tudi v bankah, ki niso v javni lasti. Ne vemo meril, kdo bo izdelal merila. Torej, jaz predlagam seveda, da se ta razprava opravi in da državni svet da izglasuje odložilni veto na ta zakon. Hvala lepa državnemu svetniku Alezu Glavaču. Želi še kdo razpravljati? Izvolite. Besedo ima državni svetnik Rajko Fajt. Podpredsednik, hvala za besedo. Spoštovane kolegice, kolegi. Veliko želo povedanega pa ne bi želel ponavljati, vendar, tako kot je bilo govornik pred kolegom Glavačom, se spomnim, koliko krat je tu upozarjal gospod Črnjavič ravno na netransparentnost, na odlivanje denarja, na luknjo, ki se nam obeta. Postavljal je tudi vprašanja, ki smo jih podprli. Žal, odgovori so bili takšni in drugačni. Jaz se rečem, da hvala Bogu, da je danes prišlo do tega, da je kolega Bojan Kekec vložil ta veto in da se ta razprava odprla. Vsaj možno smo dobili razprave, ki je do sedaj nismo imeli. Glede na to, da je zakon šel v bistvu čez vikend skozi proceduro, bil potrjen na hitro, se nekako ne morem znebiti občutka, da želi vlada tako ali drugače pomest pod preprogo dolgove, ki so jih, tako kot je že bilo danes rečeno, z imeni, priimki, podpisi in žigi zagrešili tisti, ki so bančni sistem v Sloveniji vodili. Odšli so z polnimi žepi, medtem, ko sem včeraj slišal za podatek, da ljudje, ki so v novo kreditno banko kupili delnice, tako kot je kolega Kangler rekel, ki še jih je spodbujal, za 10 tisoč evrov dobijo danes 37 evrov. To je podatek in to skrbi. In danes, se pravi, če ne damo še možnosti še za eno razpravo v državnem zboru in v tehten premislek, podajemo nekomu, tako kot je bilo rečeno že večkrat, bjanko menico, da manipulira z temi 5 milijardami, ali koliko jih že je, takšni se niti slučajno ne bodo vprašali, kje je denar tistih 9907 oziroma 63 evrov, ki so jih nekateri izgubili, pa ne gre za to. Še teh 37 evrov bojo izgubili, kajti teh 5 milijard bo moral nekdo pokriti. Pokrili bomo pa mi, oziroma naši zanamci. In zato, ker resnično tažnih odločitev, ko človeka navdajajo z
občutkom, da se zadeve pometajo pod preprogo, da se želi zaščititi tiste, ki so bančni sistem v to stanje pripeljali. To so razlogi, da bom podprl veto in upam, da bo izglasovan in da se še bo odprla ena razprava v državnem zboru. Hvala. Hvala lepa državnemu svetniku Rajku Fajtu. Želiš kdo razpravljati? Če ne, potem zaključujem z razpravo. In ali želi predstavnik ministrstva za finance podati? Izvolite. Besedo ima državna sekretarka magistra Mateja Vraničar. Izvolite. Hvala lepa, gospod predsednik, za besedo. Par poudarkov oziroma par odzivov na razpravo. Približno eno leto nazaj je bil dokončno objavljen v uradnem listu in je začel veljati zakon o ukrepih za krepitev stabilnosti bank. In s tem zakonom je bila formalno ustanovljena tudi družba za upravljanje s terjatvami bank. Vendar se že celo leto trudimo, da bi ta zakon postal operativen in da bi na podlagi določb in ukrepov, ki jih zakon predvideva, lahko končno in na kar se da transparenten način sanirali slovenski bančni sistem in s tem vzpostavili pogoje, generalne pogoje, da se lahko začne tudi ponovno v bistvu gospodarski zagon. Cela vrsta ovir je bila na tej poti v bistvu, da zakon o ukrepih za krepitev stabilnosti bank postane operativen. In eden od teh razlogov, zakaj v bistvu se zadeve niso mogle odviti tako hitro, je pravzaprav na mizi danes pred nami. Brez v bistvu teh opredelitev, ki so v predlogu zakona zapisane in brez tistega, kar je bilo prejšnji teden potrjeno z novelo zakona o bančništvu, preprosto zakon o ukrepih za krepitev stabilnosti bank ne bo operativen. Naj upozorim, parkrat je bilo upozorjeno na prvi odstavek 81a člena tega zakona, ki ga danes obravnavamo. Naj vas upozorim še na drugi odstavek. Dokapitalizacija je mogoča samo v kontekstu in v povezavi z drugimi ukrepi, ki jih po zakonu o ukrepih za krepitev stabilnosti bank sprejme vlada na predlog Banke Slovenije oziroma ministra za finance. In torej imamo prvič v situacijo, da bo dokapitalizacija bank možna samo na podlagi izčiščenja bilanc bank. In to daje, bom rekla, trdno osnovo, da se bližamo koncu tega vedno znova in novega in novega dokapitaliziranja bančnega sistema. Kar se tiče obsega sredstev, 5 milijard je bilo večkrat omenjenih danes, naj ponovim, da zakon, ki je pred vami, te številke ne vsebuje, in izrecno določa, da dodatno zadolževanje ni dopustno, ampak da se lahko za te namene porabijo sredstva, ki so že sicer v bistvu predvidena po zakonu za izvrševanje proračuna in zakonu o javnih financah, ter prosta denarna sredstva državnega proračuna. Omenjeno je bilo večkrat, da bi morali poskrbeti za to, da se javno objavijo podatki o neustreznih kreditih, ki so bili podeljeni. Naj vas opozorim tudi v tem kontekstu na določbe zakona o ukrepih za krepitev stabilnosti bank, ki nalagajo družbi za upravljanje terjatev bank, da pregledajo vse terjatve, ki so prenešene na DUTB in v bistvu v primeru, da ugotovijo kakršnekoli nepravilnosti, na te nepravilnosti opozorijo pristojne organe. Zakon o bančništvu, novela zakona o bančništvu, ki je bila potrjena v prejšnjem tednu, je prav tako prinaša novost v zvezi z obveznostjo bank, da dajo organom pregona na razpolago vse podatke, tudi tiste, ki so bančna tajnost,
kar do zdaj, glede na doslej veljaven zakon o bančništvu, ni bil primer. V tem letu, odkar je bil uveljavljen zakon o ukrepih za krepitev stabilnosti bank, do danes smo bili večkrat priča kritiki predvsem ministra oziroma ministrstva za finance, da smo počasni pri izvajanju ukrepov za krepitev stabilnosti bank. Ko enkrat pridemo na plano z izredno hitrim ukrepom, smo pa kritizirani zaradi prehitrega ukrepanja. Verjemite, da ukolikor ne bi ocenili, da je ukrepanje hitro nujno potrebno za to, da se zagotovijo pogoji, da bo ZUKSB dejansko zaživel v praksi in da bomo prišli v bistvu nekje do končne točke sanacije slovenskega bančnega sistema, da ne bi tako hitel, ampak smo ocenili, da je to nujno potrebno, če hočemo zadeve izpeljati tako, kot si pravzaprav že celo leto prizadevamo. Še enkrat vam predlagam, da predlaganega odložilnega veta ne podprete. Hvala lepa. Hvala lepa državni sekretarki magistri Mateji Vraničar. Sedaj pa prihajamo na glasovanje. Želite obrazložitev glasu, izvolite. Besedo ima državni svetnik Aleš Kovsca. Spoštovane kolegice in kolegi, jaz bom glasoval za veto, zato ker me argumenti proti vetu niso prepričali. Sinoči sem na televiziji na tretjem kanalu gledal gospoda ministra za pravosodje Senka Pličaniča in mislim, da je gospod Pinter bil, Stanislav Pinter, strani tožilcev. Na eksplicitno vprašanje občana, ki je poklical v kontaktno dajem, vprašal ministra Pličaniča, zakaj se nič ne naredi, da bi bili sankcionirani tisti, ki so v bankah povzročili stanje, kot so, je minister rekel, no, to se tudi jaz sprašujem in tu sprašujem javnega tožilca, zakaj oni tega ne naredijo. In javni tožilc je odgovoril nekako takole, ne bom citiral, bom pač navedel, kakor se mi zdi, da je rekel, ja, zaradi tega, ker nam management bank ne da podatkov in zaradi tega ne moramo sprožiti postopkov. Tisti, ki ste gledali, verjetno se lahko strinjate s tem, kar sem povedal. In mi bomo zdaj omogočili 5 milijard netransparentno v te banke, k tem menedžerjem, ki ne dajo podatkov, da bi lahko sankcionirali tiste, ki so te banke izpraznili. Istočasno smo postavili pa na pranger z objavo davčnih dolžnikov tiste, ki jim niso plačali njihovega blaga in storitev, tisti, ki so tudi praznili banke. Na eni strani izjemno tenkočutje, na drugi strani pa veliko protestov stanovskih organizacij, ko smo prosili, da se davčne dolžnike, ki niso po svoji krivdi postali davčni dolžniki, ne objavlja, pa so bili objavljeni. In ja, če bo zakon o slabi banki sprejet in če bo, ko bojo objavljeni ti, ko bo karavana že šla mimo in bojo psi lajali še naprej, to ne pere nikamor. Jaz mislim, da moramo biti malo bolj transparentni vsi skupaj. Še enkrat, jaz bom veto podprl. Hvala. Hvala lepa državnemu svetniku Alešu Kovscu. Obrazložitev glasu še želi imeti državni svetnik gospod Bojan Kekec. Hvala še enkrat, torej kot prvi podpisani tudi jaz moram reči, da me argumenti niso prepričali, kljub temu, da ne dvomim v strokovnost gospe Vraničarja. Glejte, samo en pomislek bi vam dal, ne, če bi ministri na dopisni seji, prav zanima me, kako so razpravljali na dopisni seji o tako pomembnem zakonu, razpravljali saj to, kot smo mi danes v državnem svetu, bila situacija nekoliko drugačna. Na dopisni seji se verjetno ne da razpravljati o tako pomembnem zakonu. In ni očitek to, da ste nekaj prehitro sprejeli, časa je bilo kar nekaj mesecev, pa se vendar ni zgodilo nič. Hvala. Hvala lepa državnemu svetniku Bojanu Keksu. Še vi želite, izvolite. Obrazložitev glasu državni svetnik Mirko Kozelj. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem kolegicam, kolegom. Glasoval bom za veto. Zakaj bom glasoval za veto? Zaradi tega. Ker ne drži trditev prvič, ki je bila izrečena, da tukaj sedimo predstavniki strank. Ne, tukaj sedimo predstavniki občin, vseh slovenskih občin.
vsi svetniki, ki smo v interesni skupini lokalnih interesov, zastopamo slovenske občine. Vsak določeno število občin in zato smo tukaj. In zato zagovarjamo to vrstne interese, ker vemo, zakaj smo tukaj. Ne zato, ker zagovarjamo strankarske interese. Zato bom, to je en od razlogov, da bom glasoval za veto, ker hočem dokazati, da upravljam svojo funkcijo pošteno. Drugo, ne zdrži trditev, da državni zbor ima vpliv na odločanje o teh sredstvih preko delovnega telesa. Rečeno je bilo, da to delovno telo bo nadziralo. Nekaj nadzirati, drugo je pa odločati. In državni to delovno telo ne odloča, ampak samo nadzira. Zato ne moramo govoriti o tem, da ima državni zbor potem vpliv na odločanje o tem. Tretje, težko je glasovati, težko je reči, da še posebej tisti, ki vemo, kako se ravna z družbenimi sredstvi oziroma z državnimi sredstvi, z sredstvi, ki so v proračunih takih in drugačnih, vemo tisti, ki smo v naših občinah župani, vemo, kaj to pomeni za vsakih 10.000 evrov je potrebno dobiti, kot je povedal kolega Strnad, soglasje občinskega sveta, mi pa za neznosno lahkoto odločamo o tem, da damo naši vladi bjanko menico, da lahko o vsoti, za katero res težko ugotovimo, si lahko predstavljamo, kaj to je, 4,7 milijarde evrov, da lahko s tem denarjem netransparentno odloča. Za božjo voljo, a smo res tako neumni, da z tega ne vidimo, da naj veljajo pravila, ki veljajo za lokalno skupnost, tudi na državnem nivoju. Zato in še za vse tisto, kar ste povedali ostali, bom glasoval za ta veto. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu svetniku Mirku Kozelju. Želi še kdo obrazložiti glas? Če ne, potem predlagam, da gremo na glasovanje. Torej, na glasovanje dajem predlog zahteve državnega sveta, kot ste ga prijeli na klop. Najprej prisotnost. Kdo je za? Kdo je proti? Torej, prisotnih je bilo 28 državnih svetnikov, za je glasovalo 13, proti 14. Ugotavljam, da je predlagano zahtevo državni svet ni sprejel. S tem zaključujem točko dnevnega reda in se zahvaljujem našim gostom in s tem zaključujem tudi sejo Državnega sveta Republike Slovenije in se vam zahvaljujem za razpravo. Seja je bila zaključena ob 15:33. Hvala.